kot učiteljica, bi podelila to prelepo izkušnjo, ki jo imam, ki, ko so moje sanje bile še na začetku in danes jih živim. Z metodo ustvarjalnega giba mislimo metodo, ko učimo v šoli ali kjerokoli skupino, ko z nekim gibom lahko prikažejo znanje, čustva ali kjerokoli učno vzgojno vsebino. Ta metoda, kot je že Alenka omenila, ni samo gibalna, ampak z njo se otroci tudi učijo socializacije, učijo se, kako svoje lastno telo prepoznavati njegove gibe v prostoru in tudi, kako uporabljati čutila in predvsem, kar je najbolj pomembno, kar danes pozabljamo, vrednost dotika. Prvič me je z masažami seznanila moja mama, ko me je pri 15 letih zjutraj zbujala. Če si predstavljate, to je bilo brez budilke, brez stresa in brez kričanja. Mojca, vstani, moraš iti v šolo. Hvaležna sem ji. Ker takrat sem spoznala tudi prve tehnike sproščanja in začela sem se spraševati, zakaj živim, kaj je moj namen v tem življenju. Ne vem, koliko mladostnikov se o tem sprašuje, ampak meni je bilo to bolj pomembno kot učiti se zgodovino, ampak tudi tisto sem se mogla. In danes kot učiteljica razrednega pouka, specializacija angleščine in kot plesna učiteljica in animatorka in z raznimi delavnicami zaupanja, ki jih vodim, razumem, da so me do te poti najbolj vodila neformalna izobraževanja, ki sem jih zelo drago plačala. Vendar sem hvaležna temu. Ko učim angleščino, pri kateri sem bila, da vam povem, pri 15 letih zelo, zelo slaba, nisem znala niti reči, da znam, da rabim kozarec vode za spit, ko sem šla v tujino. Zato sem pa tudi razvila različne tehnike, ki pomagajo meni in ostalim. Ko učim pri angleščini, to je indijančki, ki so plesali in potem so postali lačni, ko učim o hrani, delamo na hrbtu pico. Naš hrbet postane testo, ki ga moramo pregnesti, ga moramo razvaljati, dati gor pelate, pa sir z različnimi gibi, pa olive in na koncu še origano, zelo nežno. In ko podrgnemo obe roki, veste dobro, da je polno energije vnoter in pico še spečemo. Vedno sem se spraševala, kaj je tisto, kar me vodi, da hočem gibati med tem, ko se učim. Jaz sem bila ena tistih učenk, ki ni prenesla sedenja v šoli. In sem razmišljala o tem, da prvi 2 leti otroke učimo, kako morajo govoriti in kako se morajo gibati, teči, hoditi. In naslednjih 16 let ali več jih v šolah učimo, kako morajo sedeti pri miru in biti tiho. In to je tisto, tako kot ste sedaj vi. Meni je to tako nenaravno. Ja, jaz sem hotela z muziko prideti. No? Zato sem potem, ko učim dele telesa, pridem z radijem, k pouku, žgem radio in otroci plešajo, kot želijo in ko dam pauzo, oni vejo, da morajo okameneti. In takrat je najlepše in najbolj enostavno za učitelja, da lahko podaja informacije, brez da zahteva neko pozornost. Boste bili tiho ali ne boste bili tiho? Jaz enkrat ne rabim tega reči v razredu. Oni so tiho, ker ustavim glasbo in ne morejo več. Nič počet, ker so okameneli. In takrat je fantastično, ko jih lahko poučujem na način z asociacijami. Primeščik je zelo nezdravo kaditi in še bolj bi bolelo in ga ugasneš na licu. Ker pokažete tudi vi. Primeščik, ugasneš na licu, kako se reče po angleško lice? Čik. Enostavno. Primeš kozarec, daš čin na glavo, na brado in bradi se reče čin. Pa ne mi reči, da 2-3-letni otroci tega si ne zapomnejo. Zelo enostavno. Skriješ koleno, kolena ni. Zato se koleno reče ni. Na noge damo lego kocke, zato se nogi reče leg. In naša stopala nas peljejo v fitness, zato so fit. In ko padeš v to metodo, potem lahko vsako najbolj zaguljeno in glupo snov se naučiš na enostaven način. Tudi na plesnih predstavah sem prikazala razne masaže skozi glasbo in
V plesu sem bila zelo slaba do 17. leta, ker nisem imela nikoli priložnosti biti v neki plesni skupini. In potem sem pa 8 ur na dan plesala, ko sem hotela doživeti tisto, kar je fantastično med plesom. In predvsem s temi fanti, oni so me ogromno naučili, kako iz enega navadnega krožka v osnovni šoli postati vrhunski športnik. Nekateri izmed teh fantov so ta teden bili na svetovnem prvenstvu v breakdansu in vedno sem razmišljala, kaj je tisto tehnično znanje in faktografsko znanje, ki ga učijo učitelji in koliko nam to pomeni. In kaj si ti fantje lahko pomagajo z nekim ogromnim znanjem breakdansa, če imajo pred tekmo veliko tremo, veliko strahu in v svojih glavah ogromno negativnih misli. Ne bo mi šlo, ne bo mi uspelo. Verjetno poznate občutek, ko ste kdaj zelo dobro znali kakšno snov, ki ste bili vprašani in ste bili pred učiteljico in ni šlo ven iz vas. Pri meni se je to zgodilo na maturi. Fantastična izkušnja. Mene je naredila dost bolj bogato. Ker če pogledam enega drugega, kako bi pogledal na to stvar, bi rekel, ženska je pala prvič maturo. Ja, danes sem bogata zaradi tega. In spraševala sem se, koliko tega znanja v šolah učimo, psihičnega. Ampak če hočemo to učiti kot učitelji, moramo znati. Tudi sebi. Pri sebi to znati. Se znate sprostiti? Znate iče stres. Tudi otroci doživljajo stres že v prvem razredu. In kot učiteljica na delavnicah zaupanja, sem otrokom 14-krat na dan rekla, zaupaj si. Predstavljaj si, da si najboljša maserka. In nisem jih nobenih masažnih tehnik učila. Čist nobenih. Moram vam povedati, da po 5 dnevih so ti otroci fantastično masirali. Res čudovito. Zato, ker me vse to v masažah tako zanimalo, sem šla tudi v Štokholm na izobraževanje za kvalifikacijo uvajanja masaž v vrtce in osnovne šole. In da vam povem samo eno tako malo pikro, mogoče za naše vrtce. Tam v nekaterih švedskih vrtcih zmasirajo otroke pred popoldanskim spanjem na golo kožo z oljem. Si predstavljate, kako lepo zaspijo. In moj fant mi je vedno rekel, lahko tebi Mojca, ki si punca, ki uvajaš te stvari v šolo, ampak če bi jaz začel to uvajati, tukaj bi sigurno mislili, da gre za pedofilijo. Poglejte, ravnatelj neke osnovne šole na Švedskem, ki je tudi učitelj, prvo šolsko uro zmasira cel razred. Učenci ali berejo knjige ali pišejo domačo nalogo, ki niso vtegnili včeraj napisati. Ampak, fantastično, enega problema ni. Ampak, pomislite, nam so dana ta čudovita bitja otrok in od nas učiteljev je odvisno, kako bomo to izkoristili. Kaj je naš namen? A je moj namen pedofilija? Ne. To je učiteljica v šoli, tudi na Švedskem, zaposlena kot maserka pred učencem je spis o vremenskih pojavih in ona ga masera, tako da pokaže nežen dežek, potem začne bolj močno deževati, pa začne toča in potem spet posije sonce in pride mavrica. Različne te tehnike uporablja. In metoda ustvarjalnega giba je meni pomagala, da sem tudi, ko nisem znala še dobro švedsko govoriti, stopila takoj v stik s drugošolci in jih 1,5 ure brez problema poučevala, brez besed. Ampak te otroci so se ogromno naučili in tudi videti je bilo, da je socializacija brez problema stekla in njihovo navdušenje. Med njimi vidite tudi fante, ki so brez problema prišli takoj za puncami zraven. Na začetku šolske ure, ponavadi na državnih šolah ali vrtcih, odvisno kako so otroci razpoloženi, uvajam tudi sprostitve, ker je za tipično sprostitev telesa, dihanja, pomanemo roke, položimo kamor in paše.
In ena izmed učiteljic mi je dejala, Mojca, ti se greš poskusne zajčke s temi otroci. Ja, verjamem, glede na to, da sem bila, da sem formalno imela celo eno leto delovne dobe. Ampak, 15 let izkušen, s tem pa ni noben videl. Ampak jaz sem vseeno sledila sebi, ker sem vedela, da ta metoda je nekaj, kar mene spodbuja in otroci uživajo. In zato sem bila vedno hvaležna vsem ravnateljicam, ki so me podpirale pri teh metodah, ker so videle, da je znanje pri otrocih bilo visoko. Ampak za moj uspeh, poleg znanja, mi je največ pomenilo, ko sem slišala po hodnikih, učiteljca, kdaj bo vaša ura angleščine, o kome čakam? In to je bilo tisto, ki je rekla, ok, super delaš, kar nadaljuj. In ko sem pred 5 leti začela učiti v Eliza šoli, mi je potrdilo, da so moje metode super, zato ker sedim sebi in otroci tudi, kot vidite, uživajo v tem, da se učijo na zabaven način. In takrat sem se začela spraševati, kaj ubije tisto veselje do učenja v tako radovednih otrocih. A vam povem, odrasli smo tako resni. In učitelji so tako resni, kot je bilo na prejšnjem slajdu tudi pokazano. A se znate še zabavati, ko se učite? Jaz, na primer, sem tudi imela zelo neprijetne predmete, ki me niso zanimali. In eden takih je bil, ko sem delala izpit za čovan, do 24 metrov. Verjetno veste nekateri, da moraš tudi motoroznanstvo znati, ne? Enega od izpitov. In da vam povem, ženske in motoroznanstvo, jaz aj ne gremo skupaj, ne? In ko sem se učila, sem si predvsem to malo na drugačen način se zabavala. Ko so moji bati gor, so izpušni sistemi zaprti. In ko gredo bati dol, se izpušni sistemi odprejo. In še danes vem to, čeprav je že ne vem, kakšnih 8 let nazaj, ko sem naredila. Ampak motorja pa še vedno ne bom mogla popraviti tam, ne? Meni dajte otroke. No, in kaj še ubije tisto veselje do učenja? Negativen učitelj, ki s svojimi metodami poučevanja daje otroke stran od sebe, stran od otroka. In jaz kot učiteljica se vedno vprašam, preden stopim v razred, kaj je tvoj namen? S kakšno voljo boš šla danes ti v razred? Kako boš okužila 20, 25 otrok? Ali pa 100, če jih imam? A boš z dobro voljo jih okužila ali slabo voljo? Ker veste, to se ful hitro prenaša, ta slaba volja in tako, ne? In metoda ustvarjalnega giba je meni pomagala, da jaz živim svoje sanje in da uživam z otroci. In tako kot imam na delavnicah zaupanja, ko učim otroke zaupati sebi, tako vam kot učitelji ali pa danes samo slušatelji ali pa učenci polagam na srce, da si poiščite svoje metode učenja in učitelji tudi svoje metode poučevanja, ki bodo vas veselile. Zato, ker ta dragocena bitja, ki so nam dana, so samo z enim razlogom. Vi pa poiščite, kakšen je razlog. Hvala.